Varnost pred okužbo je na prvem mestu, zato pred vstopom v objekt leti dezinficiramo. Razprašenost objektov, dezinfekcija, sta jamstvo za varnost. Tudi zajtrke postrežemo na varen način, hkrati pa izvajamo tudi vse druge ukrepe, ter tako zagotovimo varno okolje za bivanje. Vabljeni na oddih v naravi, kjer bomo vašemu oddihu priskrbeli popolno varnost.